En lep pozdrav sem skupaj. Malo bom še počakal, da se vsi prijavite. Samo sekundo. Aha, vidim, da vas je že 700 v sobi, super. Tako da, kadar se boste logirali, malo je vedno zamaka med tem, ko jaz govorim, pa vi slišite. Tako da, dejte, ko se logirate noto, dejte tukaj v chat, spodaj desno. Dejte napisati, a je vse v redu, a me slište, ali me vidite in tako naprej. Okay? Tako da dejte v chat spodaj napisati ok ali kakorkoli. Ne? Pa malo pozdravite druge. Ok, super, živijo, že vidim, ja, vse ok. Super, ja, vse ok, ok, super. Ja, danes smo imeli kar pester webinar. Ne vem, koliko vas bo uživo tukaj z mano, ampak že zdaj vas je tam nek, torej 565, pa to bo verjetno še kar naraščalo. Danes imamo webinar, ki sem ga sklical tako zelo hitro. Zjutraj sem rekel, nič moramo nekaj narediti, zato ker dobivam en kup vprašanj pa tako naprej in bi bilo fan, da pač se malo pogovorimo. In seveda naše stranke vedno, bi rekel, hočemo vam dati vse najnovejše informacije in tako naprej. Hočem vam pač dati največjo možno podporo, tako da boste pač vedno imeli tudi nek moj input, kaj pa kako narediti, ne glede določenih stvari. Drugače pa takole, preden začnemo, imam še par takšnih, eno anketico za vas. Vprašal vas bom, koliko zaskrbljeni ste nad trenutnim razvojem dogodkov. Pa bom dal kar start poll. Torej, dejte malo scroll po scroll dol in gor, ne, pa boste videli vse možnosti. Torej, bom dal publish. Nič, rožice cvetijo in čez nekaj tednov bo vse po starem. Malo, srednje, zelo in mislim pa, da je čas za paniko. Tako da dejte pač malo odgovoriti na tole vprašanje, tako da malo vidim, kaj, kakšno je stanje. Ok, super. Ok, bom počasi zdaj za vstavu. End poll. Ne vem, če tudi vi vidite rezultate ali ne, ampak vam bom kar povedal. Torej, tisti, ki vas nič ne skrbi, vas je 5%. Tisti, ki malo, je 29%, srednje 40%, zelo 22% in mislim, da je čas za paniko 2%. Ok, jaz bi sebe bi postavil nekje tam srednje ali pa zelo. se boste videli potem, ko vam bom malo stvari povedal, pa boste videli tudi zakaj. Ok, in potem še eno dodatno tole bi vam dal. In to je, kakšen vpliv vi zdaj mislite, da bo imelo na vaše poslovanje, torej tisti, ki ste podjetniki, dajte odgovarja to tisti, ki ste podjetniki. Kakšen vpliv bo imelo na vaše poslovanje, torej na pričakovane prihodke v 2020, trenutno dogajanje. In potem sem tukaj pač dal neki opcij. Tako da, aha, vidim, tukaj moram vklopiti tudi, da boste vi na koncu videli rezultate. Okay. Tako da, dajte zdaj odgovoriti, ne. Torej, kakšen majhen vpliv, srednji vpliv, velik vpliv, katastrofalen vpliv, ali pa smo v panogi, kjer bomo zdaj tega še zasli. Tako da dejte pač tukaj odgovoriti. Uh-huh. Ja, vidim, da kar dosti, bi rekel, zelo velik vpliv, ali pa celo katastrofalen vpliv. Bom zaključil tole zdaj. Verjetno tudi zdaj sami vidite rezultate, ker sem prej pač to odkljukal. Torej, majhne vpliv 11%, srednje velik vpliv 32%, velik vpliv 30, katastrofalen vpliv 20% in smo v panovi, kjer smo zdaj teda še zasli 5%. Tako da tukaj že tako čisto hitro vidimo, ne, da zna imeti tale zadeva kar zelo velik vpliv na celotno gospodarstvo. In o tem bom tudi danes govoril v tem webinarju, ker po celom svetu dejansko je podobno stanje ali pa še bo podobno stanje in seveda treba se dobro pripraviti. Ok. Torej, zdaj pa takole. Jaz bom zdaj sam malo chat. Jaz bom zdaj tale chat bom malo dal sam malo. Bom tako nastavil, da ga bom samo jaz videl, da ne bo vas motlo med tem, ko jaz govorim. Bom dal tukaj samo all messages are private. Tako da boste zdaj naprej ne boste videli od drugih chatov, ampak samo svojega. Ne? Jaz bom pa videl vse, ne? Jaz bom zdaj kar delil moj zaslon in bomo šli najprej na eno tako kratko vsebino, potem pa vaše vprašanje. Torej, torej, teme za danes. Torej, prvič bomo pogledali analizo dogajanja, torej, kaj se dogaja zdaj v svetu trenutno.
Potem bomo pogledali malo smernice za prihodnost poslovanja, torej kaj lahko zdaj naredimo, da se čim bolje pripravimo na vse te pač stvari, ki se bodo dogajale. Potem tretjič bomo pogledali malo smernice glede naložb, torej kaj pa glede vaših naložb, ki jih imate v različnih instrumentih, sredstvih in tako naprej. Potem bomo šli skozi priložnosti, ker vsaka kriza, vsake težave, vsake panike imajo tudi svoje priložnosti potem. In potem še vaša vprašanja in moji odgovori. Okay, tako da gremo kar v akcijo, da bomo čim bolj hitri pa učinkoviti. Jaz sem imel včeraj bi mogel imeti moj seminar v Rusiji. Dva seminarja v Rusiji, enega zjutraj, enega popoldne v Moskvi. In cirka že pred enim tednom, oziroma dvemi tedni, sem se s promotorjem sem mu povedal, da dejansko verjetno zadeva ne bo šla skozi. On je sicer zelo čudno gledal, ker v Rusiji pa je nobenega problema, ne? In sej verjavam, ne? Pač tudi pri nas ga še pred 10 dnevi ni bilo nobenega problema, ne? In isto je pač zdaj tudi še v Rusiji, ne? In, ampak sem mu rekel, glej, zadeve se zaostrujejo, če bo šlo tako naprej, kakor je pač pred 10 dnevi, a pa 2 tedni kazalo, bo vse zaprto, ne? Meje pa vse, ne? In dejansko se to potem res zgodilo, tako da še dobro, da smo se pač odločili za online varianto. No, skratka, imel sem ta uživo seminar za Rusijo preko pač interneta in so ljudje pač od doma spremljali, ampak tisto, kar me je dejansko včeraj šokiralo, je bilo to, kada sem jaz končal prvi seminar. Torej, prvi seminar sem imel zjutraj, pa nekje tam do enih in potem pogledam na CNN, pogledam na RTV Slovenija in vidiš novice, ki dejansko te, mislim, padeš dol, ne, mislim, vse se cancela, NBA so odpovedali, vse športne prireditve, Amerika prepovedala Evropejcem vstop, tukaj v Sloveniji eksponentna rast primerov, mislim, tako katastrofa na vseh črtah, ne, borzni indeksi, dol, kriptovalute, se sploh bojim povedal na minuse, ki so se jih dosegle včeraj, ne, skratka zlatoša, ki je drugače en varna zadeva, ki pa ljudje pač vlagajo, kadar je kriza, ne, je šlo ful dol, ne, in tako da, skratka, kakor da bi nekdo kliknil na sell everything button, ne, tako da je bilo to res en tak šok včeraj, no. Zdaj, pogledamo malo stanje realno. Zdaj, včeraj sem tudi dobil en mail od mojega promoterja seminarjev na Nizozemskem, torej oni so največji organizatori eventov na Nizozemskem, delajo tudi s Tonijem Robinsonom in mi piše, Robert, everything is being cancelled. Kaj naredimo, ne? Ker za jesen imamo načrtovan moj seminar spet v Amsterdamu in že zdaj vidi, ne, da vprašanje, kaj bo, ne, tako da smo že zdaj pogovarjamo, da bi vse prenesli na online in tako naprej, no, tako da vse se cancela, sej sami vidite, ne, športne prireditve, srečanja, seminarji, vse, kar je v živo, osebni stik dejansko se cancela, znane osebe, politiki so okuženi, včeraj ste videli, recimo Tom Hanks, ne, videli ste košarkaše, nogometaši, politiki, recimo kanadski premier žena, ne, in tako naprej, in tako naprej. Skratka, ogromno nekega dogajanja je in tako iz dneva v dan pridijo pač neke nove, hude novice. Meje se zapirajo, se zdaj vidite, ne, kaj imamo na mejah, ne, in to se bo dogajalo v vedno več državah, ne, kot kaže. In tisto, kar je pa verjetno ena taka še okoliščina, je pa to, da v realnosti je verjetno stanje veliko slabše, kot kaže uradni podatki. Zato, ker recimo, ne vem, če smo včeraj imeli mi v Sloveniji skoraj da 100 okuženih, ne, potrjenih, ne, oziroma pač so pozitivno testirani bili, verjetno v realnosti je ta številka 2, 3, 4, 5 krat večja, ne. Zato, ker mi za en kup ljudi še ne vemo, ker se niso testirali, ker ne kažejo znakov, ker niso še prišli v stopnjo razvoja bolezni, da bi dejansko jih lahko sploh zaznavali. In to je ta velik problem, ne, in ne samo v Sloveniji, ampak tudi po celem svetu, ne. Tako da zelo velik problem je, da je ta virus, oziroma COVID-19 bolezen, ne, da je že toliko razširjena, da je to izjemno, izjemno težko ustaviti,
razen če ne narediš ukrepov, kot jih je naredila Kitajska, ne, ampak o tem bomo kasneje govorili. Ne. Tako da verjetno, nažalost, v realnosti je še veliko slabše, kot vsi mislimo, vemo. Ne, in zdaj mislim, da bodo ob dveh imeli tiskovno konferenco tukaj v Sloveniji. Ne, in jaz sem prepričan, da nas bo šokiralo verjetno novi podatki. Sem prepričan, da bo šok. Tako da, kako je bilo že v zadnjih dneh šok nekaj, tako skakovito naraščalo. Če pogledamo borzne trge, ne, včeraj je bil najslabši dan od leta 87. črnega ponedeljka, ne, na ameriških borzah. Vse skupaj je zdrvelo do 80%, tako da je že Dow Jones pa Standard & Poor's 500 sta že v medvedjem trendu. Torej, je pobralo je dejansko donose iz zadnjih dveh, treh let, ne, skratka strmi padci, evropske borze strmoglavle, kot sem rekel, kriptovalute, ne bom niti govoril, ker je dejansko stanje, kot da bi bila klavnica, ne, zelo, zelo, zelo bi rekel, to je globalni trg, na primer, ne, tudi smo zdaj spet na nivoju iz leta 2017, ne, tako da so šla dejansko tri leta donosov, so bila zbrisana, ne, v par dneh, ne, ali pozivamo v par tednih. Ne. Celo zlato, ne, ki je običajno protivtež borznim trgom, je včeraj močno padlo, pa tudi pred neki dnevi nazaj močno padlo. In bom tudi potem povedal razloge za to in bom tudi povedal, kaj jaz mislim glede dogajanja, glede zlata in delnic tudi naprej. Okay, tako da bom vse to tudi razložil, ne? Zakaj se to dogaja, kako se to dogaja, kaj se lahko v prihodnosti zgodi in tako naprej. Zdaj, jaz sem imel za moje stranke, torej danes sem povabil na tale webinar celotno našo mailing listo, ampak 28. februarja, torej kaj je to, dva tedna nazaj, katerega smo se spoknujem, več katerega smo, danes smo 13. marca, aha, lep petek 13. ne, cool, to bo ona tiskovna konferenca, ne, petek 13. to bo še pestro. Torej, video javljanje sem imel torej pred pol meseca, ne, in na tem video javljanju, sem tudi za vse moje stranke, ki ste bili na mojih investiranja, sem povedal naslednje. Ne. Torej, korona padec, ne, da imamo, oziroma nas še bolj čaka, ne, zaradi tega, ker imamo veliko neznank glede virusa, ker dejansko strokovnjaki sploh še ne vejo, niti kako se prenaša, niti nekaj odporn, nekaj ni. Mislim, tako res, prosej te tehnologiji, ki jo imamo, je, mislim, ful čudno, ne, da dejansko ta virus je nekaj takšnega, kar ne znamo sploh še oceniti, ne, ali oziroma zdefinirati. Ne. Ampak povedal sem tudi, ne, da COVID-19 ni edini razlog za padce. Ne. Zakaj? Zato, ker že zadnjega pol leta sem na teh mojih seminarjih videl javljenih govoril, ne, da so trgi malo pregreti. Ne. Torej, borzni trgi so šli 10 let gor in tudi, če ne bo tega virusa, bi morala biti neka večja korekcija, ne, počasi. Ne. Nikoli ne veš, kdaj, ne. Ampak tudi zaradi tega, ne, torej, udarca sta bila dva. Prvič, trgi so bili že itak pregreti, bistveno pregreti, in drugič, potem pa še tako COVID-19. Ne. In to sta dejansko dva močna udarca in zato so ti veliki padci. Ne. In potem, seveda, ljudje začnejo v paniki prodajati in še en kup, potem domino efekt, ne, da so to ti padci tako veliki. Zdaj, rekel sem pa tudi to, ne, da ta zadeva bo imela zelo velik realen vpliv na proizvodnjo, turizem, transport in to bo vse skupaj vidno z zamikom. Ne. Torej, mi v turizmu zdaj vidimo takoj, ne. Postojanska jama prazna, vse turistične destinacije prazne, Disneylandi prazni, nimaš kaj, križarke so vse ustavljene zdaj. Ne. Dobesedno te industrije so šle na ničlo, ne. In vprašanje, kdaj se bodo obudile. Ne? Ampak glede proizvodne, glede tovarn, glede velikih firm, to se bo šele videlo za zamikom, zato ker zaenkrat so bili kitajski proizvodi še na ladjah. Zdaj pa v ozadju pa se ni proizvajalo dva meseca. To je Kitajska bila za dva meseca popolnoma zaprta. Ne? In tukaj je en velik primankljaj proizvodnje, veliko elementov, sestavnih delov, nekih produktov, ki se sestavljajo v Evropi, v Ameriki, bo zmanjkalo in to bo povzročilo en tak supply shock, ne?
Tako da bomo tam tudi kasneje malo več govorili. Ampak to sem dejansko že 28. februarja pač govoril. Ne? In to bo povzročil seveda domino efekt, ne? Ker bodo dejansko en kup industrije, en kup panov bo pač to imelo en zelo negativen vpliv. Ne? In tisto, kar sem tudi povedal, je to, da bodo ukrepi centralnih bank prišli, ampak da dejansko bodo zelo neučinkoviti. Zato, ker težava je v tem, ne, da če ti nižaš obrestne mere, kot je tako, mislim, da je 2 ali 3 dni potem, potem, ko sem napisal še en članek, torej 1. marca sem potem še en članek napisal na moji spletni strani, 2. marca je pa že potem Fed točno to naredil, ko sem rekel, ne, da je znižal obrestne mere, ne, za 50 teh točk. Ne. Torej so dejansko šli praktično nimajo več manevrskega prostora, ker so še skoraj da naničili. Ne. Ampak problem je v tem, ne, če ti nižaš obrestne mere, da bi spodbudil gospodarstvo, kaj ti pomaga, če ljudje so v strahu doma in se bojijo iti ven in se bojijo iti delati. Ne? Torej, to je ta težava, ne, da ti ukrepi, ki jih imajo centralne banke, ne morajo imeti vpliva. Zato, ker so problemi druge. Niso problemi pač kot običajno, ne, da pač malo gospodarska rast malo pade, pa malo popumpajo denarja noter, ne, pa so vsi zadovoljni spet. Ne. Ampak so problemi druge. Ne. Ljudi ne moreš prisiliti z obrestno mero, da bodo šli delati. Ne. Ljudi ne moreš prisiliti, ne, da bodo zdaj več trošli, ne, zato, ker si znižal obrestno mero. Ne. Tako da tukaj je ta nesorazmeren ukrep. Ne. Jaz sem pač tukaj vam povedal, ne, da ti ukrepi na neko daljše ali pa srednje obdobje ne bodo imeli nobenega vpliva, na kratki rok, ne, pa da bodo imeli vpliv, ne, ker pač tako je borzni trg reagira. Nisem si pa predstavljal, da ta kratki rok se bo govorilo v urah, ne pa v kakšnih tednih ali pa celo mesecih. Ne. Torej, ko je Fed razpisal znižanje obrestne mere v ponedeljek, pač to je bilo prejšnji ponedeljek, ne, ko je to razpisal, so borzni trgi za 2 uri šli gor, potem pa strmoglavili spet dol. Ne. Mislim, dobesedno nobenega vpliva ni imelo, ne, na trge, ne. Še večjo paniko je ustvarilo. Ne. Tako da, to je to. In potem sem vam predstavil tudi 2 scenarija. Ne. Lep scenarij pa grd scenarij. Ne. In nažalost, da vidimo, da se odvija grd scenarij. Ne. Lep scenarij sem rekel, če pride nek pozitiven črn labot. Ne. Če pride neko zdravilo hitro, če pride neko cepivo hitro, da v tem primeru dejansko bi se zadeva hitro izboljšala. Ne. Ampak nažalost smo pa zdaj v tistem črnemu scenariju, ki sem ga tudi zelo lepo razložil, ko dejansko imaš ta vedno več držav, vedno več industrij, vedno več podjetij, ki zapira pač svoje meje, svoja vrata, svojo proizvodnjo, gospodarstvo se ohlaja, ljudje so v vedno večjem strahu, in to ima vpliv na praktično na vse, kar se pač dogaja. Ne? In to lahko dejansko se zgodi ena taka velika ohladitev gospodarstva. Ne? In tukaj sem vam tudi predlagal, da se zelo hitro pripravite na morebitne te črne scenarije. Rekel sem, dajmo biti pozitivni, dajmo pač biti optimisti, dajmo upati na najboljše, ampak dajmo se pripraviti na najslabše. Ne? In priprava na najslabše je vedno izjemno pomembna. In tukaj mislim, da jaz sem že takrat rekel, da sem se že popolnoma moje podjetje pripravil na e-poslovanje, vse lahko že delamo online in sem tudi vas pozval, da naredite podobno. Okay? Delo od doma, online meetingi, online prodaja, marketing online in tako naprej. In pa rekel sem, da če ste v kakšnih panogah, kot je turizem in podobno, da dejansko boljše, da že zdaj razmišljate o spremembi poslovnega modela. Ne? Tako da to je bilo pač tisto, kar sem govoril 28. in kot neko nažalost prihaja do tega črnega scenarija. Zaenkrat se ne vidi neke svetle lučke na koncu predora, zaenkrat je dejansko tema, ne? Nažalost. Največji problem je pa v tem, ne, po celom svetu, ne samo pri nas. Ne. Pri nas vsi pač vidimo, ne, kaj se dogaja, kako naša vlada, kako naši odgovorni reagirajo, ne. Ampak težava je v tem, ne, da dejansko cel svet drsa v smer, kamor je pak, in ne drsa v smer, kamor pak bo. Okay? To je citat od Wayna Gretzkyja. Težava je v tem, da že od začetka, ko spremljamo recimo reakcijo naših avtoritet, ne, v naši državi, ne, ki se ukvarjajo s temi problemi, vidimo, da čakajo. Ne. Čakajo, da se nekaj zgodi in potem so ukrepi.
Ampak mislim, a je tako težko pogledati, kaj se dogaja v Italiji, pa narediti 2 plus 2, pa razumeti, da dejansko smo tukaj blizu meje, pa da vsak dan je prihajalo iz Slovenije v Italijo in obratno na tisoč, na 10 tisoč ljudi. Mislim, pa da ljudje hodijo na smučanje tja, pa tako naprej. Mislim, ne vem, včasih mi je ful težko razumeti to kratko vidnost, da ne vidiš 2 koraka naprej. In tukaj bi mogli, že govorim že nekaj časa, da bi mogli hitro sprejeti zelo restriktivne ukrepe, ne pa čakati in reagirati na to, da se pač viša številka in potem, aha, zdaj, ko imamo 100, zdaj bomo pa še to naredili, ne? Zdaj, ko imamo 300, ne? Ja, zdaj bomo pa še to naredili, ne? Ja, kadar jih bo pa 10 tisoč, ne? Potem bomo pa pač vsi skupaj tukaj čakali, da ljudje umirajo v bolnicah, ne? Ker ne bo več postelj pa tako naprej, ne? In tukaj je ta težava, ne? In zelo veliko držav, ne, se šele zdaj začenja trezniti, ne? Recimo, kot sem vam rekel, ne, v Rusiji, ne, oni so tako, vse ni nič, ne, mislim, vse se nič ne dogaja, mislim, vse ni nič, ne, ampak verjetno neuradno, ne, pa verjetno tudi že tam zelo velika panika, ne, ampak pač se veste, kako pač je, ne, različne države imajo različne politike glede informiranja in tako naprej, ne, tako da težava je v tem, da mislim, tudi pri vašemu podjetju, ne, dajte razmišljati o tem, ne, ne zdaj razmišljati, kaj se zdaj dogaja. Dajte si mal 2 plus 2 se šteti, kaj se bo dogajalo in o tem bom tudi zdaj v nadaljevanju govoril. Okay, kaj se bo dogajalo v naslednjih mesecih, tednih ali pa celo letu dveh. Ne? Okay? Tako da moramo prehiteti dogajanje. Moramo prehiteti dogajanje, ne pa mu slediti. Prva zadeva, gledajte, me je opozorila moja žena, Sara. Kje boste ta vikend? Mi ne gremo ven. Okay? Naša družina ne gremo ven. Mi imamo, pač smo na vasi bolj, imamo hišo, nismo v mestu, ampak ne bo, mislim, gremo na sprehode in tako naprej, ker nimamo drugih ljudi okrog, ne, ampak če bi bil jaz v mestu, jaz ne bi hodil ven. Glejte, jaz upam, da bodo zdaj ob dveh, ko bodo imeli tiskovno konferenco, upam, da bodo vse trgovske centre zaprli. Ker to je bila zelo velika napaka, ki so jo naredili v Italiji. V Italiji so pustili, še takrat, ker se je začela ful zadeva razširjati, so pustili trgovske centre odprte. Vse drugo pač so začeli zapirati, ne, trgovski centri pa odprti. Ne. Zdaj, kaj se zgodi? Glejte, zdaj imamo šolni, slabo vreme bo jutri, po jutrišnjem, dež. In kaj se bo zgodilo? Ljudje, jaz vem, kako je, imam 2 majhna otroka doma, torej sta oba pač zelo razigrana in tako naprej, se vemo, mulci imajo ful energije, ne. In gledajte, vsi bodo navalili v nakupovalne centre, če ne bodo danes tega prepovedali. Jaz upam, da bodo. Ampak drugače bo ta vikend, bo dejansko eno nova masa ljudi dobila ta virus. Enkrat ena, mislim, ni debate tukaj sploh. In upam, da vidijo zdaj tisti korak naprej, da bodo pač to preprečili. Ne? Ampak, če tega ne preprečijo, jaz vas pozivam, dejte biti doma, ne hoditi v nakupovalne centre, ker tam bo zdaj žarišče in to so v Italiji ugotovili kasneje, da je bilo to ena velika napaka. Tako da upam, da ne bomo naredili te iste napake tudi mi pri nas. Tako da, kje boste ta vikend? Ne v nakupovalnih centrih. Ok, to je to. Zdaj, zadnjič, pred par dnevi, no, sem pač imel eno diskusijo na LinkedInu z ljudmi, ki pač še vedno ne razumejo, da je zadeva res huda. In nekdo je rekel, jama, Kitajska je že rešila problem, to ni noben big deal, ne. Sej bomo ga tudi mi, ne, zelo nehitro rešili, ne. Ja, poglejmo, koga je rešila Kitajska, ne. Kitajska je rešila problem tako, da so zaprli vse in da so imeli na ulicah drone, ki so razglašali, da tisti, ki bo prišel ven, da ga bodo dobesedno streljili. Okay? Tako so Kitajci rešili problem. Okay? In zdaj, vprašajte se, ali bo to delovalo v Evropi, ali bo to delovalo v Ameriki. Verjetno ne. Okay? Torej, tam je drugačen sistem. Tam je drugačna vlada, tam je drugačna kultura in tam pač, če si kršil pravila, so te dobesedno, mislim, zdaj ne vem, če so te ustalili, ampak po moje so kršnega tudi ustalili, ne? Ampak oni so tako rešili problem, okay? In vprašanje, mislim, zelo veliko vprašanje, če ga bomo mi tudi v Evropi uspeli tako rešiti, ne? V Ameriki in druge po svetu. Verjetno ne, ker imamo drugačen sistem, drugačna pravila obnašanja in tako naprej.
Ampak verjetno, če bo šlo tako naprej, kot gre, bo verjetno pač čez nekaj časa tukaj vojska na ulicah in bo preverjala, kaj delajo ljudje na zunaj. Tako da tukaj, in to je Italija, v Italiji pač se to dogaja. Imam pač bom rekel, informacije iz Italije do mene prihajajo mal drugače kot mogoče do koga drugega, zato ker moja žena Sara, ne, pa so lastnica Akademije Pantarej je z Amerike in dobi marsikatero tudi tako bolj drugačno mal informacijo, ampak v Italiji je zdaj tako, ne, da če greš ti ven svoje hiše, te bo vojak ali pa policaj, te bo začel zasečevati kam greš, ne, razumete, in se ljudje obrnijo in grejo nazaj noter, ne, in to je to, ne, tako da verjetno, mislim, glede na razvoj dogodkov, glede na to, da smo bili v Sloveniji zelo pozni pri reakciji, da nismo prehitevali dogodkov, je to zelo likely scenarij za Slovenijo. Kitajske statistike, še ena stvar. Ljudje ne razumejo, da Kitajci jim ne smeš verjeti za nič. Torej, kitajskim statistikam ne gre nikoli verjeti. Oni vse, kar dajo od sebe, je dejansko šlo skozi 10 nivojev komunistične partije, odobritu in tako naprej. In tisto, kar pride ven, je čist neka druga zadeva kot tisto, kar se realno dogaja. Tako da pozabite na to, kar Kitajska govori. To je vse larifari. Te statistike, ki jih dajo oni ven, je isto, kot da bi pravljico bral. Okay? Tako da to je popolnoma nerelevantno. Recimo tisto, kar so dali odnasene slike od tega pollution, torej onesnaženja, tisto pa potem vidiš realno, kaj se dogaja na Kitajskem, ne? In vidiš, da je vse zaprto bilo, ne? In šele zdaj se obuja zadeva, ne? Torej nekje ocene so po teh satelitskih posnetkih in tako naprej, ki so precej realni, ker ti kažejo onesnaženje, da je bila Kitajska nekje na 50% produkcije, zdaj dva meseca. Torej, da dejansko je produkcija jim padla za 50% in veste, kako to vpliva na svet, ker je Kitajska je pač povezana s celim svetom za produkcijo. Poleg tega, ne, se pa zdaj šele pobira tam na 60-70%. Okay? Tako da tukaj Kitajska, gledajte, to je tako, kot da bi, mislim, da je Daniel Presley je ravno včeraj objavil na Facebooku eno dobro primerjavo. Neko je tako, ne, to je zdaj tako, kot da bi šli po avtocesti vsi 130 na uro, in potem, da se ti zgodi nesreča, bumf, dva kamiona tršta in vsi avti bumf v njih, ne, kolona se ustavi. Torej, celotna produkcija sveta se je ustavila in nekaj časa bo trajalo, da spet se počistijo te posledice in da se spet zvozi ta zadeva naprej. In ne bo se zvozila spet takoj na 130 na uro, ampak bo šla počasi najprej, ne, in potem bo šle pospešila do 130 na uro, ne. Ne bo to v dveh dneh, ne bo to v dveh tednih, ne, to bo v mesecih ali pa celo kakšno leto dve, ne, da se bo to spet zvozilo naprej, ne. Zdaj, gospodarstvo, ne, tisto, kar bi vas pozval, je tole. Spet, pravim, bodimo optimisti, upajmo na najboljše, ampak žal podatki kažejo, da to upanje, ne vem, je zelo majhno zaenkrat. Okay? Tako da jaz se bolj pripravljam na črne scenarije. Okay? Zato, ker lahko si optimist, jaz sem po naravi optimist, jaz gledam vedno na pozitivne stvari, vedno vidim pač neke priložnosti, vedno vidim te stvari, ampak treba je pogledati zadevo realno. Treba je pogledati zadevo realno, treba je pogledati resnici v oči, treba je pogledati, kaj se dogaja na trgu in z tega potem potegniti torej poteze, ki vam bodo pomagale, da boste prebrodili te zadeve brez večjih šokov in tako naprej. Zdaj, prva zadeva. Kaj, če so naša predvidevanja o trajanju teh razmer napačna? Kaj, če to ne bo šlo v nekih tednih ali pa v nekem mesecu mimo? Vsi odpovedujejo športne prireditve za en mesec. Okay? Ja, čez en mesec bomo pa imeli, ne? Ha, kaj pa, če ne? Kaj pa, če bo čez en mesec isto, kot je zdaj, ali pa še hujše? Kaj pa, če dejansko ne bomo uspeli zajeziti, ne? Razen tega, da pošljemo vojsko na ulice, ne? Razumete? Torej, danes nisem tukaj zato, ne, da bi razglabljal o tem, ne, če ta virus, koliko je nevaren, pa koliko ni, o tem so pač drugi zato, ne, ampak jaz gledam pač realno stanje, ne, in države si ne morajo prvoščiti, da bo zdaj kar enkrat zbolelo jim polovica države. Zakaj? Zato, ker potem imaš bolnice, ki so zasute z bolniki, ki umirajo, ne, in niso samo stari, ne. Mislim, imaš ljudi, ki so stari 40-50 let, ne, ki pač imajo zelo velike težave in če nimaš intenzivne nege na njih, ne, umrejo.
In to je to, ne. Tako da ni zadeva tako, bi rekel, z rožicami postrana, kot marsikdo misli, ne, se to samo ni, da se 80 let stari umrejo, pa tako naprej, ne. Ni res, ne. In ko enkrat nimaš več intenzivne nege, ko nimaš več sposobnosti, da bi to nudil, in če imaš preveliko število bolnikov, je razpad sistema. Ne? Tako da, prvič, dajmo se vprašati, kaj če so naša predvidevanja o trajanju teh razmer napačna. Okay? Dajte svoje podjetje pripraviti tudi na daljše obdobje, ko bi lahko ta zadeva trajala. Okay? Ne samo na par tednov, ne samo na par mesecev. Dajte razmišljati mogoče, aha, kaj pa če bo celo leto. Okay? Kaj če se ta zadeva bo potem redno pojavljala kot gripa? Okay? Ker to ni gripa, sorry, ampak to ni gripa, ima bistveno hujše posledice, ima bistveno večjo prenosnost, mislim, da je za gripo tisti faktor, zdaj ne me vzeti tukaj za besedo, no, ampak mislim, da je 1.2, torej, da vsaka oseba na 1.2 človeka prenese, ne, ta virus, ne, ampak pred temu imamo pa več kot 4, ne. Torej, kaj če ne bomo uspeli najti nekega varnega cepiva hitro, kaj če se bo to začelo pojavljati tudi jeseni spet, ne? Puf, spet, veliki problemi, ne? Torej, kaj če bo vaš posel obstal za celo leto? Kaj če se svetovno gospodarstvo močno ohladi? Ni tako nemogoče. Torej, kot sem rekel, avtocesta, zdaj je naseča na avtocesti, vse se je zaustavilo. Okay? Več držav, ko bo zapiralo meje, več, ko bo transportnih omejitev in tako naprej, slabše bo. Podjetja bodo imela nižje dobičke, torej tukaj nas pridemo v ta začaran kroh, ne, ki bo zelo hud, ne. Stečaji, torej podjetja imajo težave, morajo odpuščati, marsikatero od njih bo šlo v stečaj. Nižji dobički pomeni nižje plače za ljudi, manj potrošnje in manj potrošnje pomeni, da seveda boš imel manj prihodkov v gospodarstvu. Ne? Ker ti, ko enkrat trošiš, ne, daješ nekomu podjetju, daješ prihodke. Ne? In če se vse to zadeva ohladi, ne, pa ni treba, da zgine. Ne? Mislim, tukaj govorimo o procentih. Ne? Če imaš tukaj za 5% manjšo potrošnjo, je že katastrofa na svetovni ravni. Ne? Razumete? Torej, tukaj ne govorimo, da bi zdaj moglo za 50% pasti. Tukaj govorimo o majhnih padcih, ki lahko izjemno vplivajo na celotno dogajanje. Ne? Tukaj je ključnega pomena priprava na prihodnost, tisto, kar sem že 28. februarja govoril na video javljanju za mojste investiranja. Torej, priprava, priprava, priprava. Dajmo biti pozitivni, dajmo upati, da zadeva pač rešena čim prej in tako naprej, čim bolj učinkovito, ampak dajmo se pripraviti na hude scenarije. Prvič, dejte se izvežbati v uporabi tehnologije. Torej, danes sem jaz tukaj z vami preko webinarja. Okay, to je tehnologija. Rabiš kamero, rabiš software za webinarje, lahko bi tudi preko YouTube Live imel in tako naprej, če bi hotel, je brezplačno, jaz pač, ker uporabljam, je napačljiva rešitev, ne? Ampak dejte se izvežbati v uporabi tehnologije. Dejte si pač nabaviti na kamerce, dejte si pač te videokonference in tako naprej. Vedno več bo tega, ne? Potrebnega, če bomo hoteli normalno poslovati, ne? Pridobivajte nove veščine. Torej, zdaj v tem času, ko bomo več časa doma, dejte razmišljati o tem, da bi izkoristili ta čas, da pridobite neke nove veščine, ki so tako imenovane high income skills. Okay? Torej, veščine, ki vam lahko prinašajo višje dohodke. To so lahko neke strokovne veščine, ki jih bodo potrebe, če ste recimo zaposleni, ne? Če ste vi nek strokovnjak na nekem področju, dejte nadgrajevati svoje strokovne veščine. Dejte nadgrajevati recimo svoje veščine prodaje, marketinga, pogajanj, na tehnološkem, recimo online marketing in take stvari. Ne? Torej, dejte pač ta čas izkoristiti za to, da nadgrajujete svoja znanja in da boste lahko tudi seveda bili več vredni na trgu. Okay? Tisto, kar bi poudaril, je to, da v slabih časih se ljudje oziroma podjetja vedno zatekajo k strokovnjakom. Torej, odpustili bodo vse, ki so povprečni in obdržali bodo tiste, ki so strokovnjaki, ki prinašajo veliko vrednost. Okay? Tako da dejte čim več delati na tej svoji vrednosti, na znanjih, zato da boste lahko bili več vredni v teh kriznih časih, ki nas najverjetneje žal čakajo. Novi marketinški pristopi. Če ste podjetniki,
dejte preprosto zelo veliko zdaj časa pa energije namenjate temu, da se izobražujete o online marketingu. Zato ker, gledajte, ful stvari se bo zdaj prenašalo na online. Okay? Še posebej, če bo to malo bolj dolgoročno in kakor zdaj vidimo, verjetno bo, vedno več bo online, vedno več bo, bo potrebno preko spletnih strani. Dajte si nadgrajevati, izboljševati spletne strani, dajte razmišljati o online prodaji, dajte razmišljati o drugačnih, mogoče tudi poslovnih modelih in tako naprej. Reorganizacija podjetja. Dajte razmisliti, kje so tisti stroški, ki vam res mogoče niso pomembni in jih lahko črtate. Dajte razmišljati, kaj bi lahko zoptimizirali v podjetju. Torej, dajte čim bolj agilno, čim bolj fleksibilno narediti svoje podjetje, da boste lahko se čim bolj prilagajali situacijam, da boste lahko čim hitrejši, ker hitrost bo zdaj res tista ključna pomena. Torej, če danes dobite neko idejo, dejte jo jutri že izpeljati, ali pa že danes jo izpeljte. Ne? Torej, jaz sem včeraj zvečer sem rekel, ne, pa šite in moče ne bi bilo slabo, ne, da bi res danes naredil nek webinar za vse moje stranke, ne, in danes imam že webinar, me nisem čakal do ponedeljka. Moja prva ideja je bila, aha, če bi to ponedeljek, ne, da vam dam nekaj časa, da se prijavite, pa tako naprej, ampak potem sem rekel, mislim, tri dni se lahko ful stvari spremeni. Ne? Mislim, v treh dneh je lahko situacija že bistveno drugačna, slabša, kakorkoli. Tako da sem rekel, rajše, da ne zademo to narediti. Ne? Tako da dejte hitro reagirati, dejte komunicirati s svojimi strankami, dejte svoje stranke obveščati, kaj se dogaja, dejte jih pripraviti na morebitne izpade, recimo dobav, če boste imeli težave, recimo, ne vem, s kitajskimi dobavitelji ali pa kitakšni, ali pa s italijanskimi dobavitelji, ne, in podobno, ne. Tako da dejte pripraviti svoje stranke, dejte komunicirati, dejte biti aktivni pri tem. Potem novi poslovni modeli, torej tukaj in pa nove poslovne ideje. Torej tukaj lahko razmišljate tudi, kje so priložnosti, okay? Torej, kaj se bo zdaj dogajalo? Torej, recimo, ne vem, recimo, da ste v neki panogi, dejte razmisliti, kako se bo vaša panoga morala prilagoditi, katere nove produkte bi bilo treba ustvarjati, katere nove načine poslovanja bi bilo treba narediti, katere nove ideje bi lahko vi prvi prinesli na trg, da boste mogoče prehiteli konkurenco. Okay? Ali bi lahko drugače naročali vaše stranke, ali bi lahko drugače dobavljali, ali bi lahko drugače, ne vem, imeli podporo strankam, ne vem, karkoli. Dajte razmišljati novi produkti, nove storitve. Dajte razmišljati, kako bi lahko pač tudi tukaj se prilagodili novim razmeram, ker, kot sem rekel, zelo možno je, da bodo trajale te nove razmere nekaj časa še. In predvsem pa to, najhujša stvar, ki se vam lahko pa zdaj zgodi, je pa to, da non-stop gledate poročila, pa novice, pa tako naprej. Okay? To vas bo spravilo samo v obup in tukaj, mislim, moj pristop je takšen. Ja, spremljam novice, mislim, normalno, vse zdaj jih moraš, ne? Ampak ne bom pa vsakih 5 minut zdaj gledal, kaj se dogaja, ne? Ker na koncu boš sam še s tem se ukvarjal. Ne? Tako da, med tem, ko, ja, pogledajte dvakrat na dan, kaj se dogaja, mislim, da je to več kot dovolj in boste obveščeni o vsemu. Ne? Se pa greš na par spletnih strani, pa to je to. Ne? Jaz sem celo po letih in letih sem zdaj prvič gledal nekaj po televiziji par stvari, tako za 15 minut, 20 minut, nekaj tiskovne konference, pa tako naprej. To se mi ni zgodilo že prav veke, ne? Ampak zdaj, ko je takšna situacija, pač moraš biti obveščen, moraš pač vedeti, kaj se dogaja. Ne? Tako da, ja, spremete novice, ampak ne pa zdaj biti oni blazneži, ne, tam vsakih 5 minut gledati, kaj se dogaja, pa na vseh mogočih novičarskih straneh, pa tako naprej. Tako da, med tem, ko vsi drugi paničarijo in gledajo pač te novice, dajte vi ta čas izkoristiti za nadgradnjo vaših znanj, za razmišljanje o izboljšavah, za razmišljanje o prilagoditvi, kaj se dogaja in tako naprej. Tako da, Borod, ja, bravo za tole izjavo, ne gledati vsakih 5 minut, kaj se dogaja. Aha, evo, sem rekel, ne, 141 okuženih do tega trenutka v Sloveniji, torej gledam malo po komentarje, ne. Sem rekel, da nas bo verjetno šokiralo, ne. To je dejansko za skoraj da 50% več od včeraj, ne, kar je eksponentno, ne, eksponentno, žal. Tako da, in zdaj pa tako, ne, pač, zato da vidiš, kaj se bo dogajalo na sedmih dneh, tednih, možeš samo Italijo pogledati, ker pač številka je nelažja, ne? In imaš pač toliko ljudi na intenzivni negi, toliko ljudi mrtvih,
To je to, ne? Mislim, nimaš kaj, to je to. Ok, potem pa danes, ja, ok, pač pustimo predvidena, kaj bo naprej, ampak ja, ne kaže nam dobro. Torej, danes tale webinar ni tako strukturiran 100%, kot jih imamo običajno, no, zato ker nisem imel časa, da bi res tako naredil fantastično strukturo pa vse te stvari, tako da bomo malo mogoče tudi malo skakali. No. Ampak skratka, to je bilo glede priprave na prihodnost in glede vašega poslovanja, glede vaše kariere, neki smernice DTV. Zdaj pa pogledamo neki vprašanj, oziroma tudi malo na področje investiranja. Prva zadeva, ki me dosti ljudi sprašuje, pa zakaj za vraga je zdaj padlo tudi zlato, ne? Torej, zlato je, mislim, da sem imel prej, ali sem imel tale tudi od zlata. Kje si zlato? Ja, torej, malo preveč, kam šel hitro. Ja, to je zlato, ne? Torej, zlato je zdaj tudi močno padlo, ne, od teh vrhov. Še vedno je zelo visoko, ne, ker je še vedno, rekel, cena fantastična, ne, ampak je pa kar padlo v zadnjih tednih, ne, skupaj z delnicami, ne. Zdaj pa pogledajmo, zakaj. Okay. Torej, zakaj je zlato padlo in ali zlato ne raste, ko delnice padajo? Glejte, na dolgi rok, ko gledamo, recimo na mesece leta, je to res, da zlato raste, ko delnice padajo. Oziroma, ko je na trgu več strahu, več negotovosti, da zlato pridobiva. Ampak na kratki rok je pa takole. Jaz bi vas popeljal v leto 2008 zdaj. Leta 2008 je zlato najprej iz 17 na 18 je, torej, to je tukaj, če boste videli mojo miško, no, torej, najprej je šlo močno gor, iz 15.000 evrov na kilogram na 20.000 evrov na kilogram. Potem pa tukaj vidite, 2008, ne, ko se je pa finančna kriza res močno zaostrila in so začele banke propadati in tako naprej v Ameriki, je pa bil močen padec. Je šla iz 20.000 pa spet na nekih, ne vem, 18.000 na nekaj takšnega, ne? To je kar močen padec za ta, ne? In zdaj, zakaj se je to dogajalo, kljub temu, da se je vse rušilo, ne? V delnicah in tako naprej. Razlog je v temu, da imaš tukaj en ogromen trg, ki se mu reče repo market. Torej, zdaj, to je trg, kjer si banke med sebojno posojajo čez noč, oziroma za en dan, banke pa hedge fundi pa en kup teh finančnih institucij si med seboj čez noč posoja denarna sredstva. To je kot neko olje za mehanizme finančnega trga. Če tega olja ni, imaš težave. In zdaj, ko se zgodijo neke panike na trgu, ta repo market, ne, začne lahko tudi malo slabše delovati in zmanjka likvidnosti na trgu. In kaj se potem dogaja? Te firme, ki rabijo likvidnost, ki rabijo cash, pa ne morajo hitro priti do njega in ta repo market jim mogoče ne dovoli, ker ni dovolj likvidnosti na njemu, začnejo dobesedno prodajati vse, kar imajo drugega. In tukaj začnejo potem tudi prodajati zlato. Okay. In zato imaš te lahko kratkoročne padce zlata, ker se ti niso jasni, pač od kje lahko pridijo. Ne? Ripo, ne? Ripo bom tukaj napisal sam malo. Ripo market. Tukaj vam bom dal v koleda, torej, vam bom kar skopiral iz Wikipedije, kaj to pomeni. V komentar bom dal sticky message, bom kar dodal, da boste vsi to videli. Torej, repurchase agreement, ne, to so dejansko finančni inštrumenti, torej, ena banka rabi denar, en hedge fund pa ima nekaj odveč denarja. Banka bo si sposodila denar od tega hedge funda in v kot kolateral, torej kot zaščito, bo pa rekla, aha, če vam ga ne vrnemo, bomo pač tukaj vam dali neke, recimo, obveznice, ne, in to je pač ta, to je ta repo market, ne, ki je dejansko ogromen, to se 1 do 2 trilijona, torej 1 to 2 trillion dollars na dan se tukaj dogajajo stvari, ne, tako je to, če ta trg, gledajte, včeraj je Fed
dal en trilijon, torej one trillion and a half million, one trillion and a half dollars so dali v repo trh, zato da so ga pomirili. Zato, ker če ta trh zagusti, če ta trh dejansko neha delovati, se vse sesuje cel finančni sistem tega sveta. Okay, torej, Fed, centralna banka ameriška, si ne more privoščiti, da bi ta trh imel težave. Okay? In zato mu je zdaj dala dejansko neverjetne vsote denarja enotor dala, da je pomirila te trge in tako naprej. Ampak seveda en kup firm ne porabilo likvidnost, in zato so tukaj prodajali zlato, ne, in leta 2008, ne, in tudi zdaj. Ampak gledajte, kaj se je zgodilo z zlatom po letu 2008, ne. Torej, ko so bili ti kratkoročni šoki, ne, ker so pač te firme rabili likvidnost in tako naprej, potem, ker tukaj je vseeno strah je bil. Ampak veste kaj? Pri zlatu imate dva elementa. Imate po eni strani strah, po eni strani pa imate te druge silnice, ki ga pač včasih nujno morajo prodati. In včasih imaš tako, da imaš na trgu strah, kot je bilo leta 2008, ampak so te silnice od teh firm, ki nujno rabijo cash, pa imajo v ozadju neko zlato, da ga prodajo, so večje kot strah. In bo premagalo to, da bodo oni pač ceno, ki ga bodo trg dajali na trg, ne, bo cena šla dol, ne, kljub strahu. Potem pa prej ali slej more pa priti do tega uspona nazaj. Ne. Tako da na dolgi rok, ne, oziroma če gledamo zdaj letno raven, ne, neki let naprej, je zlato verjetno bo šlo zelo dobro. Okay? Zdaj, nič ni 100% na tem svetu. Okay? Tako da ne me tukaj zdaj pač vzeti za besedo, ne, ampak verjetno bo zlato šlo v redu v naslednjih letih in tudi oni, tisti, ki ste bili na unu seminarju podjetništvo 2020, ne, tisti sklad, ki sem vam ga dal, Gold Miners, ne, ja, tudi tam imaš pa zdaj normalno velika nihanja, ne, ampak na nek 2-3 leta rok, ne, pa zna biti tisto zelo dobra naložba, ne, nisem, spet, ni 100%, ne, ampak to je to, ne. To je glede zlata, ne, zakaj je zlato padlo, kljub temu, da je ta strah pa tako naprej. Potem še nekaj smernic glede naložb. Zdaj, en citat najprej. Recesija je, torej, sam malo bom si ta čet malo dal proč, zato da ne bom tudi sam ga gledal, ker drugače me moti. Torej, recesija je samo transfer bogatstva od ljudi, ki niso pripravljeni in ne vedo, kaj se dogaja, do ljudi, ki so pripravljeni in vedo prave detajle. Torej, to je tak zelo pomemben citat, ki vam ga polagam na srce. Zdaj, za moje stranke, tisti, ki ste na mojstih investiranja, moje smernice sem že zadnjič govoril na javljenju konci februarja, tako da vam ne bom tukaj zdaj ponavljal, ampak gre za to, ne, da vse te nove vložke, ne, ki smo jih delali, smo bili malo bolj previdni, smo dali tudi zadeve bolj v obveznice ali pa cash, zlato in tako naprej. Tukaj bo potem zdaj se bodo pojavljale pa velike priložnosti. Okay? Zato, ker enkrat, ko imaš delnice, ki močno strmoglavijo, potem se pojavijo ene zelo velike priložnosti. Okay? Zakaj? Zato, ker torej delnice, smo rekli, na dolgi rok imajo praktično, so vedno imele, torej 10 let ali več, so imele vedno najboljše donose, glede na vse druge možnosti investiranja. Torej, če primerjamo z zlatom, če primerjamo z obveznicami, če primerjamo s čemkoli drugim, delnice so vedno imele najvišje dolgoročne donose. In to se bo tudi verjetno v prihodnosti dogajalo, zato ker ko vlagaš ti v delnice, vlagaš v podjetja, ki inovirajo, prinašajo novo vrednost na trg, ki migajo in tako naprej. Skratka, imaš najbolj dinamičen del današnjega sveta. Ne? Tako da vlaganje v delnice na dolgi rok se bo vedno splačalo. Okay, razum, če ne bodo vesoljci napadli, pa če ne bodo razbili našega planeta, ne, ali pa če se res nekaj ne zgodi, da svet propade. Ne. Tako da, dokler bo svet, kakor toliko z vsemi problemi živel naprej, bodo delnice dolgoročno najverjetne 99% imele najboljše donose. Zato, zelo pomembno, dejmo vsi izkoristiti te panike, da bomo lahko kupovali po nizkih cenah indeksne sklade, kot pač sam priporočam. Okay? Torej, sam vas bom tudi zelo redno, tisti, ki ste v mojstih investiranja, vas bom redno obveščal, kaj tudi sam počnem, ampak glede na razvoj dogodkov, jaz mislim, da smo še precej daleč od dna.
Okay? Zdaj, nihče ne more vedeti, kdaj bo dno. Okay? Nihče ne more vedeti, koliko dol grejo lahko delniški trgi. Nihče. Ampak tisto, kar bomo pa vedeli, je pa to, da delnice so bistveno bolj poceni, kot če bi jih pač kupovali na vrhu, ne? Torej ne, januarja, ne, februarja. Tako da bomo imeli dejansko en popust. Ne? In ko vlagaš po nižjih cenah, imaš potem lahko dolgoročno bistveno više donose. Tako da moraš v teh slabih časih, ki lahko se tudi vlečijo, okay, to verjetno, mislim tako, jaz zelo dvomim, da bodo zdaj delniški trgi kar naenkrat zdaj izbezljali v dveh tednih spet na one ravni, kot so bili prej. Zna se zgoditi tukaj neko večje ohlajanje, zato ker tukaj je domino efekt gospodarski po celom svetu. In firme bodo imele zelo velike težave. Okay? Firme bodo imele velike težave, nižje dobičke in tako naprej in to vpliva na borzne trge. In zdaj, en tak kazalec, ki ga tudi sam bom gledal, kdaj bom začel sam zelo intenzivno vlagati spet v delniške trge, je takrat, ko bodo prihajale na trg še vedno slabe novice, ampak borzni trgi pa ne bodo več hoteli dol. Okay? To je en tak dober pokazatelj, da trg je nekje zelo nizko. Okay? Nikoli ne moramo vedeti, da je dno, to si izbrište z glave to iluzijo, da boste zadeli točno dno, ker je to pač od tisočih, ki bo dajem pet ljudi zadelo, ne, po sreči, vsi drugi pa pač ne bodo. Tako da tukaj bo treba pač nekako pametno razporejati te vložke, ne, na vsakih nekih mesecev mogoče, ne, da vložiš nekaj, ne, da pač lepo si razporediš oziroma razpršiš pač te naložbe in da zadeneš neke pač ugodne cene in to je to. Ne. Tako da vas bomo obveščal tudi vsi, ki ste pač moji z investiranja, vas bom obveščal o teh stvarih, vas bom obveščal, kaj jaz počnem, kaj jaz gledam, kdaj bom vstopal in tako naprej. Ampak se mi zdi, da je še bistveno prezgodaj. Okay? Jaz mislim, da so downside, mislim, koliko je lahko še dol borzni trgi. Jaz sem imel zdaj že včeraj že tak impuls, ne, da bi že kaj začel vlagati. Ne? Ampak običajno, jaz sam sebe poznam, običajno sem prehiter pri teh stvarih. In tisti impulzi, ki jih imaš psihološki, ko ti nekaj ful močno pade, ne, v kratkem, ne, da bi zdaj pač uložil, ne, jaz imam ta impuls, ne, ampak poznam sem sebe in običajno je to prezgodaj. In se potem še veliki padci morajo zgoditi, ne, da bomo res prišli do nekih zelo ugodnih cen. Ne. Tako da, sej, mogoče se motim, ne, čist možno. Ampak jaz bom še malo počakal, zna se pač zelo pesto stvari dogajati na borznih trgih, tako da ko bodo pa še padle zadeve v tem mojemu članku, mislim, da sam malo, imam tukaj ga. V tem članku, ki sem ga napisal 1. marca no, na mojemu blogu, no, Global Crisis in the Making, mislim, da sem spodaj nekje na tem članku sem napisal, da ko bodo delnice padle nekje 30% do 50% od tega, kar je bilo pač višek, ne, da takrat je pa res izjemna priložnost, ne, za nakupe. Ne. Tako da zdaj smo pa že koliko, nekje čez 20%. Ne. Tako da sem mislil, da bo šlo počasneje, ne, ampak gre zelo hitro. Ne. Gre zelo, zelo, zelo hitro. Tako da to je to. Ne. Ampak te krize se lahko vlečijo, ne, tako da ne mislite, da boste zdaj kaj zamudili, če ne boste zdaj vložili. Ne. Tako da toliko glede vlaganja v te zadeve. Sam torej imam zdaj kar nekaj keša, ki čaka. Imam tudi kar nekaj zlata. Sicer zlato imam bolj za varnost, ga ne mislim prodajati, no, ampak je tako, mislim, fajn je pač imeti nekaj zlata vedno, ne, kot smo tudi govorili na mojstih investiranja, ampak bolj za varnost, ne za donose. Ne. Tako, ampak cash je pa fun, ne? Cash is king, ne? V takšnih časih je cash king, ker če imaš cash, ne, potem lahko po nizkih cenah pač kupiš. Ne? Isto obveznica, ne? Če imate v obveznicah, zdaj ste super, ne? Kot sem tudi sam vam priporočal, ne? Da v zadnjem času bolj kakšne obveznice, ne? Kot delnice. Ne? Tako da, če imate obveznice, super in boste lahko potem prodali, boste imeli donos lep na obveznicah, potem boste pa to prodali pa kupili delnice, ne? In bo to fantastično. Ne? Tako da boste kupili delnice po res izjemno nizkih cenah. Ne. Ok, pa še par vprašanj, ki sem jih dobil po mailu.
Ukolikor je mogoče vas prosim za osebni nasvet, sem star ali mlad, kakor se vzame, nekaj čez 80 let, torej mlad, ne? In prosim za nasvet v kaj, kje in kako bi uložil nekaj življenjskih prihrankov, da, ne, da jih ne pojedo finančni dobrotniki. Še enkrat se je spekaj prašal, ok. Jaz sem danes, torej, sam nisem finančni svetovalcem, ne morem dajati finančnih nasvetov, ne, to vsi veste. Tako da vse, kar vam povem, je tukaj samo moje mnenje. In zdaj tako, če bi bil jaz star 80 let, pa če bi zdaj razmišljal, kam vlagati denar, zaenkrat ga ne bi vložil nikamor. Bi ga imel v kešu. Ok? Preprosto. Mislim, lejte, zdaj, pač, če imaš stanje, da zdaj razmišljaš o vlaganjih, jaz bi ostal še nekaj časa v kešu. Torej, to je moj odgovor. Preprosto, če bi bil jaz na vašem mestu, bi ostal v kešu, mogoče kaj zlata, definitivno pa delniških trgov se zdaj ne bi dotikal, če bi bil star 80 let. Okay? Zato, ker je preveč je možen še dodatni velik downside. Okay? Zdaj, ni nujno, da se bo zgodil, ampak je pa zelo možen. Ne? Tako da tukaj preprosto safety. Okay? Torej, dejte paziti bolj na varnost. Isto bi rekel tudi nekomu, ki je 70 let star ali pa ne, možda tudi 60 let star, ne? Torej, če ste nekje, bi rekel, malo v starosti, kot jo zdaj omenjam, dejte čist varnost. Ne? Torej, kaj to pomeni? To pomeni cash, pa kakšne obveznice lahko, čeprav obveznice mogoče tudi, zdaj so pa že kar precej zasene, ampak ok, vseeno obveznice so kar varne, in pa zlato, ne? In to je to, tako da kaj drugega tukaj ne bi. Če ste mlajši in imate še precej dolg časovni horizont pred seboj, ne? Torej, recimo, če vlagate na dolgi rok, ne? Kot tudi sami pač vlagamo v mojemu sistemu, ne? Torej, tiste dolgoročne investicije, 10 let plus, torej, če imate vsaj 10 let še časovni horizont ali pa več, ne? Potem pa definitivno zdaj boste počasi iskali priložnosti za nakupe delnic. Ne? Ker gledajte, tisto, kar morate razumeti, je to, ne? Da delnice, kljub temu, da so bile zdaj zelo visoko, čez 10 let bodo še bistveno više, kot so ti stari vrhovi, spet 99% vrednosti, da se bo to zgodilo. Da bodo čez 10 let bistveno više, kot so bile zdaj, recimo, januarja. Okay? Tako da tudi, če se jih kupu na vrhu januarja, boš čez 10 let verjetno še vedno zelo zadovoljen z donosi. Okay? Zdaj, kot pravim, 99%, 100% nič, ne. Ampak to je to, ne? To je moja filozofija. Tako da, jaz sem še zelo mlad, ne, 17 let, okay, nekaj čez 40, ne. Tako da, sam zdaj res, sem po eni strani, ne, je ta gospodarska situacija je zdaj res ful slaba in se zna še ful zaostriti. Ampak z vidika investiranja je pa to fantastično, ne. Zakaj? Zato, ker jaz sem se tudi v zadnje obdobje dejansko sem se bal vlagati v delnice, ki so bile tako visoko. Ne? Podobno kot pač sem tudi sam van govoril, no, ali pa kot Warren Buffett počne. Ne? Warren Buffett je imel januarja, februarja imel 130 milijard dolarjev v kešu, ker ni preprosto najdu več primernih delnic za vlaganje po primernih cenah. In zato sem po eni strani, mislim tako, če gledamo strogo z vidika investiranja, sem zadovoljen, da so trgi močno padli in da verjetno še bodo, zato ker končno bomo imeli priložnosti za ene dobre vložke na dolgi rok v delnice, ne? Ker prej so bile tega delnice že pregrete. Ne? Tako da z tega vidika, če gledamo strogo samo to investiranje, ne, je to zelo dobro. Ne? Seveda je pa za vse ostalo to zelo slabo. Potem še eno vprašanje. Imam, kot zdaj vem, zelo slabo naložbeno zavarovanje pri Generali z visokimi provizijami, vstopna upravljavska je stopnja. Ravno, ko sem se odločil, da prodam, se je zgodil COVID in začne odkupu delajo v konec meseca, do takrat pa bodo vrednosti verjetno padle še za dodatnih 20%. Ali naj prodam in unovčim velik palec, ali vse nam obdržim za nek čas, čeprav vemo, da je produkt slab. No, ne odgovorim najprej na to. Spet, ne bom zdaj komentiral prav tega zavarovanja, ki ga imate vi, ker pač to je pač nek specifičen produkt, no? Ampak sam spet, če bi imel produkt, ki ima zelo visoke provizije,
In na žalost so naložbena življenjska zavarovanja produkt, ki ima izredno visoke provizije. Če bi imel takšen produkt, bi razmišljal ne glede na stanje, da čim prej grem ven iz njega. Okay? To je to bi jaz naredil. Ali smo, torej ne glede na stanje, podarjam. Ali smo na začetku velike krize in bo itak padlo še leta in leta, tako da je vseeno bolje prodati zdaj. Mislim, da sem odgovoril tudi na to vprašanje. Ne? Tako da, če bi imel zdaj takšen produkt, jaz osebno bi ga pač prodal. Ok, to je bilo z moje strani tisto, ko sem si pripravil. Sem malo desto, ki jaz zdaj preklopam spet na tole. No, zdaj bom pa šel na vprašanja. Tako da, če imate neko vprašanje za me, dajte ga zdaj postaviti, pa še tista, ki so do zdaj prišla, bom že odgovoril. Ne? Tako da, dajte mi kar postavljati vprašanja in to je to. Ali je varno imeti denar na banki, kjer čaka na nakup indeksnih skladov? Jaz mislim, da ja. No. Jaz mislim, da veste kaj, v Sloveniji imamo do 100 tisoč evrov, ne, imate te garancije, pač, da tudi če banka gre v vrago in tako naprej. Tako da tukaj mislim, da ni nobenega problema glede varnosti, ne, če imate denar na banki. Ne. Tako da tukaj jaz ne bi skrbel. Potem pa grem jaz malo dol. Imam kozmetični salon, naj delam njegovo obrado, depilacijo in nohte preko spleta, aha, ne vreme. Če bi imel recimo en tak biznis, ne, tisto, kar bi strankam ponudil, ne, je to, da im res tako, da imaš vso to zaščitno opremo na sebi in tako naprej, ko pač to te stvari delaš, ne, mislim, kaj drugega nimaš, ali pa mislim tako razmišljati zdaj o nekih alternativah, ne, kaj se pač tukaj da narediti. Ne poznam toliko vašega biznisa, ne, ampak ja, to je velik problem, ne, če imate nek tak biznis, to je velik problem. Dajte razmišljati, kako bi lahko varno delali pač stvari, ne, če je to možno, ne. Imamo družinsko podjetje, kjer proizvajamo in prodajamo domač sladoled v Kopru. Kakšen je svet za nas? Zdaj spet, ne, dejte svojim strankam oziroma v oglaševanju, dejte jim pač možnost, ne, neke, ne vem, dostava na dom, še take stvari, ne, torej dejte pač razmišljati, kako bi lahko v teh razmerah, kako bi lahko varno, brez možnosti nekih prenosov virusov in tako naprej, pač delali še naprej, oziroma da prodajali še naprej, ne. Kakšne možnosti obstajajo, kaj ne obstaja in tako naprej. Težko vam tukaj dam prav konkreten nasvet, ne, ker spet ne poznam toliko, bi rekel, vsake branže in tako naprej, ampak to je to, ne. Pač razmišljati sami, ne, kaj bi lahko pač tukaj naredili, ne. Posnetek bo na voljo, ja, tako, posnetek pa bo na voljo. Ali se splača vzeti kredit za nakup delnic? Ne, nikoli kreditov ne vzemati za nakup delnic. Glejte, zakaj imamo tako velike padce v dnevne zdaj? Zato, ker ljudje so miselni, to je spet zelo zelo pomembna zadeva, nikoli ne imati kreditov za nakupovanje delnic ali pa, ne vem, kriptovalut ali pa kaj takšne, ne? Zato, ker nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo. Okay? In zdaj, recimo, če pogledamo trh, ne? Zakaj je recimo včeraj padel za 10%, zakaj je neki, ne vem, dni nazaj padel za 7% in tako naprej. Taki padci so izjemni, so, mislim, tako, teh padcev ni, v zgodovini ni dosti. Ne? In zakaj se to dogaja? Zato, ker, gledajte, ljudje so videli, da 10 let gre zadeva gor. Okay? Delniški trgi gre 10 let gor. In kaj potem začnejo ljudje delati, ne? Predvsem Američani? Začnejo imati kredite oziroma grejo trgovati s tako imenovanim marginom. Torej, broker oziroma posrednik jim da tudi kot nek kredit, da lahko trgujejo. Okay, na nekem vzvodu tudi in tako naprej. To pomeni, da ljudje vlagajo v borzni trh, zato ker mislijo, da bo šel v nedogled gor, ne, vlagajo z izposojenim denarjem. In zdaj, ko trg začne padati, ne, kaj se zgodi? Posrednik, ko vidi, da za določen procent ti pade tista pozicija, ti bo naredil margin call. Okay, torej to pomeni, da na svojem računu nimaš več dovolj denarja, da bi te izgube kril. In broker ti bo zaprl pozicije v minusu
in boš dejansko izgubil svoj denar in ti bo avtomatično zaprl pozicijo v minusu, zato ker, ker so te zadeve na vzvodu in si ti sposodil še denar pri njih, ne, in dejansko ti bo tvoj denar se pokuril, ne, in oni bodo zaprli, ne, na neki ničli zase. Ne. Tako da, zato ker je potem dosti teh margin callov, se zgodi domino efekt. Ne. In ljudje pač so tukaj na kredite, oziroma z izposojenim denarjem vlagali v borzni trg, ker so mislili, da bo šel v nedogled gor, in potem, ko doživljajo te margin kole, začnejo vse prodajati in rušiti. Ne? In potem, vedno, ko gre bolj dol, še več je teh margin kolov. Ne? In to se potem domino efekt. Ne? In zato so potem tako veliki padci, ne, teh borznih trgov. Ne? Zato, ker ljudje pač delajo neumnosti, ne, in z izposojenim denarjem potem trgujejo na delniških trgih in tako naprej, ker mislijo pač, da bo šla zadeva v nedogled gor. Ne? Torej, čeprav razumem, kar imam naloženo, se torej sedaj ne splača dvigati, drži. Torej, moje dolgoročne naložbe, ki jih imam že narejene v indeksne sklade, v delniške sklade, jih ne prodajam. Okay? Jaz sem torej samo zadnje obdobje, sem pa, vse, ki ste moji investirani, jaz sem pač vam rekel, ne, dejte biti malo bolj pazljivi pri novih naložbah. Vse, kar ste do takrat naredili, pustimo v primeru. Ne. Torej, ne zdaj v paniki prodajati. Zato, ker gledajte, obstaja pa tudi neka verjetnost, da pa ne bo šlo ne vem koliko še dol, da se svet obrne, ne? In kaj boste potem se tepli po glavi, ne? Pa prodajali, pa kupili po višjih cenah. Potem pa bo spet en močen padec, ne? Pa boste spet hoteli prodati, ne? Mislim, razumete? In boste same napačne odločitve delali. Tako da ne. Vse, kar imate, mislim, jaz vse, kar imam, puščam noter, ne? Razumete? Samo pač te nove naložbe sem bil bolj pazljiv, pa še tudi nekaj v kešu, hranu in tako naprej. Ne? Tako da to je logika. Ne? Vse, kar pač so te bolj dolgoročne naložbe, ki ste jih pa že imeli odprej, ne? To pa puste pri miru. Razen, če niste stari 80 let, ne? Pa veste, da boste keš rabni. Ne? To potem pa normalno, ne? Da se moš pač iti bolj v varnost. Ne? Menite, da bo padel tudi nepremičninski trg? Verjetno. Zdaj bomo videli, ne, kaj se bo tukaj dogajalo. Ne. Ampak, če se gospodarstvo ohlaja, je čist normalno, da potem tudi nepremičninski trg se začne ohlajati. Preprosto, zato ker ljudje začnejo bolj paziti na denar, ne grejo v večje investicije in tako naprej. Jaz sem se ravno pred dvemi dnevi sem se pogovarjal z nekom, ki je v nepremičninskem poslu. In je rekel tako, da v zadnjih tednih je posel jim padel za 98%. Torej, da dejansko ljudje so smrzeni, totalno smrzeni. Da ni več nobene odločitve o nakupu, prodaji in tako naprej. Mislim, ja, prodati hočejo nekateri, ampak kupiti noče več nobeden. Ne. Tako da je popolnoma zmrzno trhne. In gledajte, kako so ljudje v strahu, ne. Ko ljudje ne vejo, kaj se bo dogajalo, ko imaš takšne situacije na trgu, ljudje ne bodo šli v velike investicije. Pika, mislim, lahko se obrneš na glavo. Ne. Mislim, edino, če daš neke ogromne popuste, ne, pa da res dobijo po neki izjemni ceni. Ne. Tako da ja, verjetno, ne, bo nepremičninski trg tudi imel posledice. Ne. Kako postopati sedaj v panogi turizma? Imamo butični nastanitveni objekt, ki trenutno dobiva same odpovedi in ne vemo, kako bo sedaj s prejetimi rezervacijami. Mislim, tukaj ni neke rešitve. Ne. Mislim, tukaj definitivno, ko enkrat začnejo se zmeje zapirati, ko enkrat začnejo biti potovanja na ničli in tako naprej, nimaš kaj dosti tukaj. Ne. Tako da tukaj žal, mislim, Še z boljšo voljo, ne, vam tukaj ne morem dati enega pametnega na sveta, kaj se tukaj narediti, ne, razno temu, da razmišljate pač o drugih alternativah, kje pač lahko dobite neke prihodke in tako naprej, tisto, kar sem pač prej govoril, ne, razmišljanje o novih poslovnih idejah, izboljšavi znanj in tako naprej, ne. Ker, če ni povpraševanja, se lahko ti na glavo obrneš, ne, mislim, ni, pač če ni, ne, nimaš kaj. Ali bi nadaljeval se sestanki v prodaji ena na ena, da se dobiš z zdravimi stankami, dokler je še to še možno? Dajte čim prej razmišljati o Skype-u. Spet, zelo veliko se zdaj pogovarjam s podjetniki po telefonu, neosebno.
večina dejansko zdaj je šla na Skype. Ne? Skype ali pa neke online konference ali pa webinari in tako naprej. Glejte, če se bo zadeva zaostrovala in jaz mislim, da se bo, ker ni, mislim, glejte, vse številke vidimo, ne? Vidimo, ko narašča, vidimo, da ni tako easy bolezen, tako da jaz recimo osebno zdaj nimam nobenih osebnih sestankov, ne? Tako da to je to. Glejte, razmišljati čim prej o online zadevah. Ali je primerno informacije pridobljene na tem webinarju posredovati svojemu direktorju? Mirno, forwardirajte mu link do posnetka. Bomo vam potem poslali link do posnetka, pošljite mu in to je to. Ne? Vložil sem v kriptovalute po prvem padcu, na kar je štedil še en padec včeraj, je ogromen, ne? Je bolje prodati ali počakati na ponoven spon. Zdaj, moja logika, ki jo vedno že govorim, že več let ne, pri kriptotrgu, je to, da je to denar, ki ga lahko pogrešaš in da moraš razmišljati, da ne smeš razmišljati o teh kratkoročnih nihanjah, da ne smeš biti paničen, če se neka kratkoročna nihanja dogajajo. Torej, če ti vlagaš denar, ki ga lahko pogrešaš, potem boš mirno prevozil vse te velike vzpone in padce. Okay? Torej, če je to denar, ki ga pogrešaš, ni problema, jaz ga pač držim na dolgi rok. Se tudi moj portfelj kriptovalut, včeraj ga nisem niti gledal, ker sem sam pogledal na CoinMarketCap, ne, une minus 30, minus 40, ne, nisem niti pogledal svojega portfelja, ga tudi namislim, ne, pa tudi ne mislim vsak dan spremljati, reku, koliko gre dol gor procentov, ne, ker te sam, reku, lak, en čas si ful navdušen, ker ti gre 50% gor, potem si ful slabe volje, ker ti gre za 50% dol, tako da bolj je pač tukaj bolj razmišljati dolgoročno. Ta trg je, po mojem mnenju, ima veliko prihodnost, ampak seveda vse, kar se dogaja, pa še ti na tehi, ne, ki so se pa zdaj zgodili s to, kaj je bila že ta veriga, no, ponzi schema, ne, ki so pač ful bitcoinov pokradli, pa tako naprej, in so jih zdaj se znebili, ne, to pač vpliva na trg, ne, nimaš kaj, ne. Glejte, kaj bo čez leto, dve leti, jaz ne vem, ampak verjamem, da je velika verjetnost, da bo trh bistveno višje. Ne? Tako da jaz v tem kontekstu jaz vlagam v kriptotrh, ker mislim, da bo na dolgi rok to ena zelo dobra naložba. Na kratki rok pa imaš vse te vzpone in padce, ki so včasih neverjetni. Ne? Ali mislite, da bo poslovanje s Kitajsko v smislu uvoza dolgo časa na udaru? Ja, kot sem rekel, dal tisto primerjavo, ne, od tiste avtomobilske nesreče, ne, neko posledico bo imelo, nekaj časa bo spet rabilo, da se to zalaufa, ne, in tudi bomo videli, ne, kako, če se bo ta virus ponavljal, ne, in tako naprej, tako da je tukaj vprašanje, ne, ampak definitivno Kitajska ima težave, Kitajska je pač imela ta veliki spad, še vedno ni vse, kot bi moglo biti, tako da zna biti to malo bolj, bi rekel, meseci, ne, oziroma še kaj več. Ne. Imam nekaj prihrankov v britanskih funtih. V zadnjih tednih je vrednost glede na euro pada za skoraj 10%. Ali naj funte zamenjam za evre? Če bi vedel, kam bo šel tečaj neke valute v naslednjih urah, dnevih, tednih, mesecih, bi bil že milijarder, ker lahko staviš, ne, na vzpon ali pa palec na vzvodu in si milijarder takoj, ne, če bi vedel, kam bo šlo. Ne. Žal pa ne vemo. Ne. Tako da Šimen, težko biti pameten tukaj. Ne. Lahko se zgodi, da bo v naslednjih tednih šlo še 10% gor ali pa 10% dol. Ne. Nikoli ne veš. Ne. Tako da tukaj žal nimam enega pametnega odgovora. Včeraj sem imel pogovor z enim gospodom, ki ima kredit še vedno v švicarskih frankih. To je stanovanski kredit v švicarskih frankih. Prva stvar, ki sem mu rekel, je to, da kredita se nikoli nima v drugi valuti. Okay? Torej, prvo pravilo pri kreditih je nikoli jih imeti v drugi valuti. Vedno moraš imeti v svoji valuti kredite zaradi valutnih tveganj. Ker lahko imaš srečo, ne, pa ti gre pač tečaj v tvoj prid, ampak lahko imaš pa nesrečo, kot se je zgodilo s švicarskim frankom, pa se še vedno dogaja, ne, ko pa tečaj ne gre v tvoj prid. Ne. In potem si lahko v velikih težavah. Ne. In ravno ta gospod, ne, mi je rekel, ne, da dejansko on, recimo, če bi mogel odplačati 100, ne,
zdaj v realnosti, zaradi pač tega tečaja švicarskega franka, ne, morajo plačati 160. Ne. Tako da dejansko je 60% več, ne, kot si je sposodil, ne. Mislim, samo glavnice. Ne. Mislim, to te lahko fan udari. Ne. Tako da nikoli ne imati kreditov v drugih valutah. Ja, že zdaj vidim, da je vprašanj ogromno in jih ne bomo mogli vseh skozi iti, tako da bom malo bom izbirčen, no, ker je tukaj tako dobesedno milijon vprašanj. Torej, tisti, ki ste se šle kasneje priklopili, dejte si pogled posnetek. Ok, dejte si torej pogled posnetek. Ok, glede kriptovalut sem potem odgovoril, ker en kup ljudi me sprašuje glede kriptovalut, glede kaj se dogaja, kaj se bo dogajalo in tako naprej. Tako da kriptovalute sem že obdelal in sem že povedal, pač kakšna je moja smernica, že 2 leti bila in to drži še vedno. Kako se je reklo tej ponzi schemi, sam malo. Bom takoj, torej, na kriptotrgu ne, je bila torej, velika ponzi schema. Sam malo, da tukaj sem že malo pozabil, mislim, sej sem še zjutraj pogledal, ampak sem že pozabil pri vseh teh informacijah, kako se je imenovala. No, zdaj ne bom, pač ne bom na hitro najdel, ampak sej ni toliko važno. Ali pa bom sam še tole napisal, ponzi kripto. Mislim, da je Plus Token bila nekaj takšnega. Plus Token, ja. Nisem siguren, da je to bilo. Ampak ena velika ponzi schema je bila in so potem dejansko zdaj v kratkem se hoteli znebiti, ne, teda so hoteli pretvoriti v fiat, ne, in potem so začeli, ja, Plus Token, mislim, da je, no, ja. Plus Token, ja. Torej, plus token. Plus Token. In so potem seveda hoteli te nakradene bitcoine pretvoriti v denar in ti, če imaš milijarde v bitcoinu in če se hočeš teda znebiti, ne boš normalno ceno podrl. Ne? Ja, jaz imam za zdravstvo, od ponedeljka smo primorani vse ambulante zapreti. To je to, ne, mislim, pač nimaš kaj, to je to, ne. Torej, tisti, ki me sprašujete glede AI Fusiona, sem vam danes ravno poslal en mail prej, tako da sem tam lepo stvari opisal. Ali je res, da je Kitajska izkoristila virus, da je pokupila delnice svojih podjetij od tujih investitorjev, se splača vlagati v kitajska podjetja? Ne vem, če res. Težko reči. Mislim, teh teorij zarote imaš seveda ogromno in nikoli ne veš, kaj res, kaj ni res. Ne. Ta virus je res čuden. Je čist neki druzga, kot smo bili do zdaj vajeni. Ne. Težko vedeti, težko biti pameten. Nekateri pravijo, da so ga Kitajci skuhali v laboratorijih, pa da jim je potem tudi mogoče tako nenačrtovano ušel. Nikoli ne veš, mislim. Lahko je to res, lahko ni. Nisem strokovnjak na tem področju, da bi lahko ocenjeval. Ampak je pa res, ta virus je zelo, zelo, zelo nenavaden. No. In ima, bi rekel, zelo veliko kužnost in tako naprej. Ne. Kakšno je vaše mnenje glede vlaganja v srebro v trenutnih razmerah in na trenutno ceno? Ja, srebro je podobno kot zlato, s tem, da je srebro pod velikim udarom, zato ker je tudi zelo veliko se ga uporablja v industriji. In ko imaš ti industrijsko dobrino in gospodarstvo ti dejansko gre dol, ne, v strmem padu, ne, to močno vpliva tudi na srebro. Tako da kljub temu, da srebro je podobno kot zlato, ljudje vlagajo, ko jih je pač malo strah, pa ko so slabe, ja, rekel, razmere, pa tako naprej, je ta industrijska pomankanje industrijskega povpraševanja ali pa pričakovano pomankanje industrijskega prepričakovanja je potegljeno ceno dol. Ne?
Tako da je to močnejši faktor bil zdaj v zadnjih dneh, ne, oziroma tednih, kot pa ta, bi rekel, safe haven, ne, ki se pač zlato in srebro uporablja. Ne. Tako da, mislim, ampak definitivno srebro je, bi rekel, zelo pocenjene in sam imam tudi nekaj denarja v srebru, tako da jaz mislim, da spet, če gledaš malo daljši rok, da bo to kul, ne. Priporočate prodajo slovenskih vzajemnih skladov in kupiti ETF? Hvala za odgovore. Darja, to, torej jaz že leta na teh mojih seminarjih odprite oči na področju osebnih financ, govorim pač, da žal vzajemni skladi imajo visoke provizije in da se pač bolj plača kupiti indekse skade, tako da pač to veljame definitivno. Tisti, ki imajo kredite za hiše, stanovanja, bo za njih hudo. Kakšni so možni scenariji pri njih? Zdaj, če gremo v slabe scenarije, upam, da se ne bodo zgodili, ampak če gremo v slabe scenarije, če gremo v zelo veliko ohlajanje svetovnega gospodarstva, če gremo v ohlajanje normalnosti tudi slovenskega gospodarstva, če gremo v nižanja plač, če gremo v res eno hudo gospodarsko recesijo, potem definitivno se bodo tukaj pojavljali problemi. Ne? Ker bo vedno več ljudi ne bo moglo tega odplačevati. Ne? In zato treba pač že zdaj se pripravljati. Ne? Torej, bodimo optimisti, upajmo, da bodo zadeva se rešila in tako naprej, ampak dajmo se pripraviti pač tudi na neke črne scenarije. Ja, margin call, nekaj. Torej, mal bom pojasnil, torej margin call me sprašujete kar neki, no, kaj je zdaj to, ne. Torej, če imaš ti recimo 1000 evrov na borznem računu, ti bo broker omogočil narediti posel, ki je recimo vreden 3000 evrov. Okay? Kot da bi dejansko imel ti za 3000 evrov denarja gor. Ampak to pomeni, če ti recimo kupiš po 100, in imaš dejansko 1000 evrov lufta. Okay? Ampak, če bo za teh 1000 padlo, torej trh mora pasti samo za 33%, da bo tebi dejansko že skurlo teh 1000 evrov. Tega lufta, ki ga ti imaš. Ne? Torej, če drugače povem, ti, če kupiš na tem nivoju in imaš toliko lufta, ne? Trh lahko pade samo za nekaj procentov, ne pa ti ta luft že požrene. In takrat bo torej, recimo, ne vem, če ti kupuješ po 100, ne, in ti trh pade za 33%, je to ena tretjina in ti že tistih 1000 pokuri. Okay? Zato, ker ti si dejansko trgoval s 3000. In to pomeni, da bo takrat broker rekel, ej, ti nimaš več denarja. Ti dejansko tistih 1000 si pokuril, trh je padel za 33%, zato ti bomo zdaj zaprli vse pozicije. Okay? In s tem, in ljudje imajo lahko pač tukaj te velike pozicije odprte, ne, ki imajo pač, ne vem, recimo 1:5, ne, tudi 1:10, ne, kar pomeni, da če trh pade za 10%, ti že zaprejo, ne, in se ti zgubi vsa denar, ki ga imaš gor, ne. In to ljudje počnejo, ne, pač to je neumna zadeva, ne, ampak to ljudje počnejo. In potem seveda broker bo tukaj zaprl pozicije in to pomeni, da je še več prodajnega pritiska na delnice, ne. In to je pač potem domino efekt kasneje, ne. Kdaj in kje lahko preberem ali vidim vaše nasvete glede investiranja? Bomo aprila imeli seminar. Primož, torej, zdaj imamo dva razpisana termina za mojstre investiranja in glede na stanje bomo vse skupaj izvajali online. To pomeni, da bomo imeli v živo streaming, tisti, ki ste prijavljeni, bomo imeli v živo streaming, bom vse imel v živo, tudi vaše vprašanje boste lahko postavljali in tako naprej. Tako da bomo to izvajali, predvsem zato smo se odločili, da ne bomo zdaj predstavljali, ampak da bomo zdaj izvajali online. Zakaj? Zato, ker trenutek je fantastičen. Okay, zdaj je ful pomembno, da dobite ta znanja, da se boste znali orientirati v teh slabih časih in da boste tudi znali izkoristiti priložnosti, ki jih ti slabi časi ponujajo pa prav za investiranje. Tako da bomo imeli v vsakem primeru, mi smo pač popolnoma pripravljeni na vse imeti online, tako da normalno bomo šli pač v to. Ne?
Ja, dosti je vprašanj, a se zdaj splača kupovati kripto, ne? Jaz sem nažalost kupil nekaj, ne, še pred neki dnevi, pa tako, ne, se potem malo tepeš po glavi, o, šit, zakaj nisi še malo počakal, ne, ampak pač tako je, ne, nimaš kaj, ne, ne možeš vedno zadeti nekih, nekega dna, ne. Tako da jaz sem vedno zagovornik tega, ne, da če trgi močno padijo, ne, pa da te res dobiš ugodne cene, se takrat splača kupovati, ne. Tako da jaz bom zihar zdaj tudi naredil še kakšne dodatne vložke v kriptotrh, ne. Je pa res, nikoli ne možeš vedeti, da je dno, ne, mislim, to res... nihče ne more konsistentno napovedovati, kdaj bodo vrhovi, kdaj bodo dna in tako naprej. Ker če bi, potem bi ta človek bil že, bi rekel, trilijonar. To je to. Imam, čakajte, ali lahko pričakujemo v prihodnje webinar za zanimivimi indeksimi skladi za nova vlaganja. Torej, vsi, ki ste v mojstih investanja, bomo imeli verjetno letos malo bolj pogosto video javljanja, okay? Ker vas bom bolj tekoče obveščal, kaj se dogaja, pa kaj je zdaj v redu, kaj ni v redu in tako naprej. Tako da karkoli bo, bom imel javljanje, bom vam na hitro to razpisal in tako naprej. Tako da ne se bat, boste imeli pač mojo podporo bolj pogosto letos zaradi vsega tega dogajanja. Je pa res tako, tisti naši zbor, ki ga imamo, je še vedno nedotaknjen, je še vedno istine. Tako da tukaj nisem nič spremenil nobenih skladov. Če bom pa videl neko priložnost, ne, da je da recimo nek sklad, da ima nek ful velik potencial in tako naprej, ki pa do zdaj ga nismo imeli, bom pa vas o tem obvestil. Ja, mislim, res tako, zelo mi je žal, ne bom mogel vseh odgovor, ker imam res tako dobesedno milijon vprašanj in večino jih bom verjetno mogel spustiti, no, ker je preveč. Ne? Tole vprašanje je malo off topic, ampak govorite o izobraževanju in pridobivanju lastne vrednosti, ali se sedaj splača izobraziti in začeti s Kindle cash flow. Ja, ljudje namreč bodo imeli več časa, a manj denarja. Mislim tako, gledajte, vsak poslovni model, ki je bolj vezan na online, je v teh časih izjemno zanimiv. Okay? Tako da kjerkoli imate neke modele, kjer lahko ste bolj nadaljavo in tako naprej, je to lahko fantastična priložnost. Ne? Tako da čim prej dejte se zmigati v takšne poslovne modele, ne? Če iščete neke poslovne priložnosti. Če pade internet, kakšen plan imate vi potem, ker nič ne bo več možno online? Potem pa nima več nobenega plana. Če pa internet zgine, pol pa smo v ZOS-u, pol pa pridemo nazaj na ono poljedelstvo, kmetijstvo, pa kravica doma, ne? In to je to. Dobesedno. Tako da upajmo, da se pa to ne bo zgodilo. Upajmo, da se do tega pač ne bo prišlo, ne? Ker če pa internet pade, ne? Pol pa smo v ZOS-u. Ne? Torej, rad bi kupil določene indeksne sklade, ko bo čas za to, ampak so malim investitorjem ukinili to možnost. Kako to mislite, so ukinili to možnost? Normalno se da kupovati še naprej. Glejte, Alen, če ste bili na mojstih investiranja, potem od mene dobivate video javljanja. In to pomeni, da ste bili obveščeni tudi o novem izboru indeksnih skladov, ki je začel veljati od takrat, ko je Evropska unija sprejela nove zakone in ni mogoče več kupovati ameriških. Tako da indeksne sklade iste, kot ste jih zdaj omenjali, je možno kupovati, samo da so zdaj z drugimi kodami, okay, in so registrirani v Evropski uniji. Okay, tako da, Alen, če niste tega dobili, dejte nam pisati en e-mail, vam bomo poslali posnetek do tega, mislim, link do posnetka. Okay, tako da, če ste v mojstih investiranja, bi mogli to dobiti, okay, in ste bili o tem obveščeni. Razen, če vam ni šlo kakšen spam ali pa če ne vem, imate kakšne druge težave z mailom, ampak pišite nam mail, bomo uredili. Ja, posnetek bo, torej smo rekli, ne, torej nekaj vprašanj glede posnetka.
ali se je možno dodatno prijaviti na vaš online seminar live streaming. Torej, to gre za seminar mojstri investiranja, ki traja 2 dni in na njem govorimo vse o investiranju. Torej, indeksni skladi, obveznice, zlato in en kup drugih možnosti. In to je dejansko kompletna rešitev glede investiranja za vaše potrebe in potem tudi v srednjo obveščamo vseh dogajanjih in tako naprej. Tako da, ja, možno se je prijaviti. Dejte nam napisati samo en e-mail ali pa nas poklicati po telefonu. Torej, e-mail je, samo odgovorite na to naše sporočilo, ko smo vam ga poslali, ne, z webinar. Torej, pisarna ali pa info@panta-re.si. Torej, pišite nam en e-mail na pisarna@panta-re.si in vam bomo pač dali ponudbo za to. Okay? Ampak ja, možno se je še prijaviti. Ne? Ja, mojstri nastavljena video javljene posnetek, ja, to bomo poslali. Torej, tisti, ki, recimo, če niste dobili tistega novega izbora indeksnih skladov, to pomeni, da vam je še v mailu kakšen spam ali kaj takšnega, dajte napisati mail, pa vam bomo to posredovali. Ja, Urša, točno tisto, ko sem povedal, ne, samo oskrba, ne, če padeš internet pa elektrika pa tako naprej, gremo nazaj v srednji vek, ne. Ampak jaz mislim, da do tega pa res ne bi smelo priti, ne. Še vedno velja posnetek o ETF-ih iz septembra 2018. Ja, to je tisti izbor je še vedno enak, zato ker dolgoročne naložbe v indeksne sklade ni, da vsake 2 meseca jaz menjujem indeksne sklade v mojem izboru. Okay, še vedno je enak izbor in ta izbor se ne spreminja vsakih par mesecev. To je dolgoročni izbor in verjetno bom čez 1 leto ali pa 2 leti imel čist ista priporočila. Mogoče se bo 1 od njih spremenil ali pa 2, ne? Ampak mogoče pa sploh nič ne. Robert, že večkrat sem vas hvala, kredite zelo dobre informacije in predavanja. Zadnja objava vaše žene Sare, no, Sara je solastnica Akademije Pantare, ne, pa je sploh odličen, samo tako naprej. To je tisti, verjetno mislite na uni članek, ne, o kriza vodenja v Sloveniji, ne. Ja, to čakajte, bom vsem tukaj dal link, to je res ful dober članek. Ker smo ga zdaj, pred neki dnevi smo vam ga poslali, no, po e-mailu, dejte si ga prebrati, ker je ful dober, ker mislim, ni da govori samo o napakah, ne, ampak govori tudi o tem, kako se pa zdaj naprej izogniti tem napakam in tudi isti nasveti veljajo, če ste podjetniki. Ne. Kako reagirati, ne, v kriznih situacijah pri vodenju in tako naprej. Tako da sem vam objavil zdaj tukaj link, ne, zgorej na tale članek od Sare Brezigar, ki govori o krizi vodenja, kako smo pa slabo reagirali pri celotni te zadevi z virusom in kako bi lahko pač te popravili zadeve oziroma tudi za vas, podjetnike, je tukaj ogromno dobrih ali pa vodje je ogromno dobrih na svetu. Ok, Adrian, kakšen je najmanjši vložek, da se še splača vložiti v indekse sklade? Načeloma tako. Če hočete res iti k tistim brokerjem, ki imajo res ful nizke provizije, pa da res imate praktično skoraj da zaston račun, pa tako naprej, morate imeti nekaj 5000 evrov ali več, torej 5000 evrov ali več. Če pa greste k nekemu brokerju, ki je pa recimo najem slovenske borzne hiše in tako naprej, pa imate lahko že od najem par tisoč pa naprej. Okay? Tako da moje priporočilo za stanke je tako, našparajte 5000, pa potem začnete vlagati v indeksne sklade. To je to. Lahko tudi zmanjno, ampak idealno je 5000 ali več. Potem kasnejši vložki so pa lahko tudi zmanjne. Ampak prvič ne, pa vam dovolijo odpreti račun, če imate 5000 ali pa več. Ok. Jaz bi predlagal, torej zdaj smo na uri in pol, jaz bi predlagal, da počasi zaključimo. Vem, da kakšnih vprašanj sigurno še nisem odgovoril, ampak kot sem rekel, vprašanje tukaj je ogromno, ker vas tukaj noter v sobi zelo veliko, tako da dajmo zdaj počasi zaključiti. Jaz vam želim čim bolj miren vikend, čim bolj, bi rekel, tako uspešno prihodnje mesece, prihodnje tedne, da se vas čim manj tale virus dotakne. Upajmo, da bomo vsi zdravi,
dajte pač paziti na svoje zdravje, dajte pač paziti, biti pozorni na vse, kar se pač dogaja. In če pač več nas je tistih, ki pazimo, bolje bo. Ker na žalost je ta razmah ne, verjetno v veliki meri tudi pogojen s tem, da ogromno ljudi se obnaša neodgovorno. Tako da jaz raje malo več panike narediti na začetku, ne, pa da potem imaš malo več miru, ne, kot pa da pustiš stvari na začetku, ne, pa da potem imaš paniko, ne, ta res ta hudo. Ne. Tako da dejte pač čim bolj paziti nase in lepo se imejte, pa se smo stalno v stiku. Tako da lepo se imejte in naslednje.